Začelo. Noč čarovnic je eden največjih dogodkov v predvsem ameriškem svetu. V Evropi pa je ta dan bolj vezan na dekoriranje in izrezovanje buč, ter na buče vezano kulinariko. Tradicionalno izročilo Noč čarovnic pa sega v keltske čase in na praznovanje keltskega novega leta, ki se je začelo 31. oktobra. To je bil začetek mraza, pomankanja in teme. V tem času so vladali strahovi, duhovi, čarovnice in smrt. Kasneje je pri Angližih ob sprijetju krščanstva postal ta dan znameniti Hallowe'en. Ime je skrajšana oblika iz All Hallows Eve, kar pomeni večer vseh svetih. Ljudje so verjeli, da se na ta večer duhovih umrlih poslavljajo od našega sveta. Prižigali so kresove, puščali hrano pred vrati za duše umrlih in na oknih prižigali sveče. Izrezljana buča sveče na okno je pomenila pozdrav dušam in hkrati zaščito pred zli duhovi. Danes nam ta praznik pomeni predvsem zabavo in po svoje se bomo danes zabavali in praznovali tudi mi. Vsem vam pa želim prijeten čarovniški večer. Hehe!